Ok, zdaj pa v navodilih imamo mi pa še nekaj, da nam začne player slediti, ko smo mi v bližini 10 metrov od njega. Trenutno nam player sledi ne glede na to, kako daleč smo mi. Tega mi nočemo, zato bomo tukaj rabili mi v bistvu imeti neko spremenljivko distance. In pa tudi neka stanja. Se pravi, trenutno imamo mi v tem našem AI-ju samo eno stanje, ko je follow oziroma chase, ker nas lovi. Tukaj AI lovi našega igralca. Zdaj pa mi rabimo še eno stanje dodati, ko se mu reče idle. AI spremlja dogajanje. Se pravi, rabimo imeti neko idle stanje, kjer pač ta naš sovražnik sam stoji pri miru in spremlja dogajanje, in če se mu mi dovolj približamo, on preskoči v tale chase stanje, kjer nas on lovi. Seveda, pol ko bo treba narediti še eno stanje, ko se reče attack, ko nas AI ulovi, nas napade. In v tem našem primeru bo naš AI imel hkrati samo eno stanje. Ne bo mogel hkrati nas loviti in napadati, ker se bo mogel ustaviti in nas napadati. Določeni naprednejši AI bo lahko imel veliko več stanj. Bo lahko imel, na primer, če nas opazi in mu pol mi uidemo, mogoče ne bo šel takoj na idle, ampak bo mogoče bolj pameten in bo imel tule še vmes eno stanje search, da bo mogoče pametno začel iskati, kje bo naš igralec in tako naprej. Mogoče, če bi imeli enega bossa, mogoče, če mu mi preveč uidemo, bi imel mogoče eno dodatno stanje special attack in tako naprej. Se pravi, mi lahko z tem, da dodajamo, spreminjamo stanje, naredimo naš AI veliko bolj zanimiv, bolj kompleksen, in kot boste zelo hitro videli, se to v večini dela zelo preprosto z samim dodajanjem if stavkov. Se pravi, če ste v drugem letniku poslušali, verjetno veste, kaj je to if stavek, in zato za vas to ne bo nič kaj posebnega. Zdaj, če hočem jaz to stanje implementirati, moram dobiti najprej razdaljo med našim igralcem in pa med tem našim enemijem trenutno. In zdaj trenutno nam takoj začne napadati. Se pravi, gremo mi narediti dva stanja. Prvo bo, pa dajmo jih na private, zato ker nočem, da so drugje dostopna. Pa bom dal bool, ker bo boolean. Pa bom temu dal ime chase, če nas trenutno lovi. Pa ga bom na začetku dal na false, ker je na začetku false, ne bo nas takoj lovil. Pa bom dal še private. Oziroma, trenutno bomo imeli mi sam chase. Chase ali pa idle, se pravi, če imamo samo dva stanja, ne rabimo mi več spremenljivk imeti, zato ker če ne bo v chase, avtomatsko vemo, da je v idle. Bom pol na koncu še mogoče pokazal kak primer, kako bi pa izgledalo, če bi imeli zraven še attack in podobno. Se pravi, mi gremo if chase. Evo ga. Se pravi, če bo tale chase na true, nas bo on začel loviti. Se pravi, zdaj je chase na false. Pogledamo našega enemija, nas ne lovi. In tudi, ko prijemo mi blizu njega, nas še ne lovi, ker še nimamo kode za preračunavanje razdalje. Se pravi, mi bomo mogli tudi v updateu imeti nek if distance in imamo, mislim, da v navodilih nastavljeno, da ko smo bližji na 10 metrov, se pravi, ko je distance manjši od 10, bomo mi tule noter nastavili tale chase na true. In trenutno v prvi nalogi so navodila taka, da nas on nikoli ne neha loviti. Se pravi, mogoče bi v kakem primeru dal tule else, chase je false, se pravi, da če mu mi uidemo, nas on neha loviti, ampak v tem našem primeru hočemo, da nas skozi lovi, zato tega else-a ne rabimo. Se pravi, ko nas enkrat on začne loviti, nas on lovi do neskončnosti. Oziroma, dok ga mi ne ubijemo, oziroma, dok on ne ubije nas.
Ok, ampak mi rabimo zdaj še tale distance pogruntati. In gremo v bistvu kar si pogledati, kako bi mi tale distance zračunali. Ok, odpremo Google in bom kar pogledal Unity Calculate Distance Between Objects. Ok, imamo tule vektor 3.distance. Cool, zelo enostavno očitno. Vidim, da lahko tule naredim v updatu float dist. Seveda ga ne bom vsakič na novo deklariral, tako da ga bom tule dal na private float distance. Pa bom tule sam nastavil distance na vektor 3.distance med. Namesto other.position bom dal player.position, da lahko. Tule bomo videli, če dejansko mislim, da bo treba uporabiti player.transform.position, tako smo tule. Ampak dajmo probati, če gre tudi brez transforma. Tule, ko pa piše sam transform.position, pa on v bistvu v ozadju ve, da je to this.transform.position. Se pravi, naš AI je, opala, naš AI je na našem enemy objektu. Se pravi, on gre na this.position in gre v bistvu tule transform pa position. Se pravi, ker imamo mi transform.position, on ve isto transform.position, ampak ne rabimo nič spredi, zato ker se ve, da je skripta na tem objektu, od kjer ga rabi pozicija dobivati. Upam, da je to razumljivo. Ok. Gremo pognat. Errors, verjetno zato. Točno tako, ker rabi biti tule player.transform.position. Ok. Probali smo, ni šlo. Smo popravili. Zdaj, ko kliknemo play, nimamo več errorjev. Nas ne lovi. Kaj pa se zgodi, če gremo bližje? Nas je začel loviti. In zdaj mu lahko mi bežimo. In mu ne bomo nikoli zbežali, ker ne glede na to, kako daleč od njega pridemo, nas bo on še vedno skozi lovil. Evo. In zdaj imamo mi neko osnovni state machine, se pravi neko spreminjanje stanj. In zdaj, recimo, kaj pa če hočemo mi imeti čez RAM nek attack state? To boste vi tudi trebali narediti, zato bom dal tukaj še en private bool attack. In to nisem točno specificiral, kako rabite narediti, ampak jaz bi tudi tako naredil, da on me lahko napade, ko je en meter stran od mene. En meter je neka taka razumna razdalja, če imaš ti neko palico v roki, da boš lahko enega mahnil z njo. In bom tukaj v bistvu dal tukaj if distance je manjši od ena, pa bom dal attack je true. Zdaj jaz nimam tukaj nobene kode še za attack, tako da bi jo rabil napisati, se pravi tukaj if attack, pa bi tu not napade igralca. To bi v bistvu naredil na tak način, ko boste delali, da bi dal tule player pika, pa bi playerju napisal neko funkcijo, se pravi tukaj našemu playerju bi dodal neko novo skripto in bi playerju v bistvu napisal funkcijo pika player, na primer take damage bi mu lahko dal ime funkcije, bi dal recimo 3, če hočem, da nam naš udarec naredi 3 damage-a. Ampak tule, če mi zdaj pogledamo, pa dajmo v bistvu nekaj vse narediti, da bomo vedeli, da se nekaj dogaja. Pa dajmo tu console.log, pa dajmo attacking, da vemo, da nas napada. Da nam bo vsaj nekaj izpisvalo, da vemo, v katerem stanju smo. Pa tule chase, console.log, v chase bomo dali chasing. Okay. Ne, pardon, tukaj ni console, ampak debug.log. Tako. In zdaj nam bo tule v tejle naši konzoli izpisovalo, kaj se dogaja.
Pa dejmo. Sam pogledaj, kako bi lahko jaz tole. Kole. Evo ga tak. Da nam ne bo tale naše. Očitno imamo že neka druga obvestila not v enem našem pluginu, da nam malo počisti. Okay, in zdaj vidimo, ko nas on lovi. Vidim, o, chasing. In vidimo, da nas lovi. In zdaj, ko bo prišel do nas. Evo, vidimo, da je attacking. Super. Ampak zdaj vidimo, da se nam dogaja ena čudna stvar. In tudi, ko je nas napadel, on še kar hodi v nas. In to mi nočemo. Se pravi, mi smo mogli ta if stavek sam prilagoditi. Se pravi, če je distance manjši od 10 in hkrati distance večji od 1. Oziroma večji ali enako 1. Ker če ne, se nam lahko zgodi, da se nam ustavi točno 1 metru, kar je sicer ful malo šanse. Ampak, če se nam ustavi točno na 1 metru, ne bo ne hodil proti nas, ne napadal nas. Se pravi, če je med 10 metrov pa 1 metru nas chasa, če je manj kot 1 meter, nas napada. In zdaj moramo mi vedeti, da če nas napada, nas ne sme več chasat. Se pravi, da se ne bo več zabil v nas, ko nas napada. In damo chase, je enako false. V bistvu, tole sem jaz narobe dal. Jaz ne bi smel dati tule, ampak tule, ko dejansko izvede. Se pravi, jaz noč mene opozoriti, kdaj se stanje spremeni, ampak hočem nekako povedati v bistvu, kaj naš sovražnik dela. Se pravi, če takole pogledamo, če si malo zakomentiram kodo, kar je tudi fajn, da vi delate. Tu naš state machine spreminja stanja. Tu naš enemy izvede primerno akcijo. Ok. Zdaj vam močno priporočam, da si to date v neke funkcije. Private void get state bom dal ime in bom tole dal v ta naš get state. In bom tukaj v bistvu sam izvedel get state in bo naša koda kar naenkrat ful bolj čista. Pa tukaj bom naredil še eno funkcijo private void. To bom dal pa make action. To je čisto odvisno od vas, kako si boste poimenovali, kaj se vam zdi smiselno. In bom v bistvu vse te if stavke, ko jih če zakompliciramo ta naš AI, jih bo kar naenkrat ful, premaknemo ven iz updata v nekaj veliko bolj smiselnega. Ok, da vidimo sam, če bo to delalo vse trenutno. Ko gremo do njega, nas začne loviti, vidimo, da lovljenje dela in ko pride do nas, nas napada. In se tudi ustavi, ko pride do nas. Pol nas začne spet loviti, pride do nas in se ustavi. Kot vidite, se to ne naredi takoj, to pa zato, ker moramo očitno povečati tale en meter. Zato, ker imamo mi neko debelino, ima enemi neko debelino, tako da bom tole dal na 2 metra. Če dam spet na play. Vidimo, da nas enemy lovi, pride do nas in se ustavi. In zdaj lahko gre malo dlje, preden me on spet začne loviti. Mislim, da je problem, da se ne ustavi takoj z temlem nav-mesh renderjem, da on že ima neko hitrost in da se on ustavi, ima nek velocity, se pravi, pač rabi. On rabi ta stopping distance, da se malo ustavi. Bom pustil to, da se vi ukvarjate s tem, če hočete lepš narediti, za mene je to zelo čisto redo. In ja, to je v bistvu to. Zelo pomembno je še, da damo tukaj attack na false.
To pa zato, ker kot sem že prej rekel, mi hočemo, da imamo samo eno stanje hkrati. In zdaj, če je un večji od 2 metra, stran dlje od nas kot 2 metra, nas on ne sme napaditi. Kar pomeni, da če mi tega ne bi imeli, bi on recimo prišel do nas, nas napadel in pa bi mu mi bili ranjeni, bi mu mi ušli, ampak on bi nas na 10 metrov še kar lahko zunaj njegovo palco tepel in bi mi, če tega ne nastavimo, imeli bug v naši igri. Zdaj sem to popravil in vidim, da če bom spet dal play, nas bo on začel loviti. Chasing. A vidimo attacking, da se nam tule, tule se nam spreminja, kolikokrat nas je napadlo, kolikokrat se je to izvedlo. Ker se on vsak frame se to izvede. In zdaj, če grem iz stran, vidim, da me on ne napada več, lovi me pa, se je začelo chasing zviševati. Zdaj prišel do nas, se je chasing ustavilo, ampak se attacking zvišuje. Se pravi, vemo, da naš state machine dela, ko gre iz attackinga v chasing, se eno ustavi in drugo začne izvrševati, ko gre iz chasinga v attacking, se začne nekaj drugega. To pomeni, da ta naš osnovni state machine deluje. Če bi mi hoteli imeti še tretji state, se pravi idle, bi dodali seveda enako tule še en private bool idle in bi tule sam pogledali recimo, da ko mu mi zbežimo za več kot 30 metrov, nas on neha loviti, bi mi tule dali if distance večji od 30, bi dali idle na true, pa vse ostale na false. In na tak način lahko vi pol to v neskončnost delate, dodajate stvari zraven, in imate svojo umetno inteligenco za vašega sovražnika v Unity igri.